Kaj naredimo najprej? Kaj tukaj smo naredili? Roke umili. Roke umili. Kaj pa moramo narediti, prej da roke umijemo? Mi se sedemo. Ne. Da nimamo mokrih rokavov, kaj naredimo? Nimamo mokrih rokavov. Ja, kaj moramo narediti? Roke umili. Ja, roke si bomo umili. Kaj pa bomo najprej naredili? Jezle. Ne. Ko imamo polover, če gor. Tule gor poglej, ne, tule gor poglej. Kaj ste tu naredili? Mokro. Ja, kaj mora Lioner narediti, da ne bo imel mokro mokrih rokavov? Ja, roke umiti. Ja, roke umiti, kaj pa mora narediti? Hamza? Rokave. Bravo, ja super, zdaj pa vsi zavihajte rokave. Slinčke damo gor, poiščite svoj slinček. Poiščite slinčke in se usedete k mizi. Kako lepo diši, kdor prijima, jo dobi. Zdaj pa hitro spat, črni muši glad. Pogledat, kaj delata miška in krv. Miška bo vrt drobec dal, krt pa zemljico ravna. Miška pa nagaja, guža pa priteče, pa vse nazaj.
po mecze. Zając rebis, liże kichna pika. Liski milo, piłkają. Keri liże kika. Listek mali, saj ne bo tako hudo. Ko bo zunaj huda zima, ti pri meni bo to plo. Prapo pa za gorlo, tisto tekle moje bo črno vida drobno. Žaba. Baba. Gaga. Gagaračka je, bravo. Baba. Žaba. Teta, mam. Kaj pa ima Hamza, kaj? Gaga. Mama, teta. Kdo je to, Hamza, kdo je to? To. Muca. Gaga. Kaj si to prinesla? Gaga. Kopi.
ti gotov? A bo še kaj narisal? Če si srečen z rokama, zaploskaj si. In če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen, ko hodakaj na ves glas. Če si srečen, ko hodakaj na ves glas. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, kako da kaj na vas glas. Če si srečen, kako kača, zvijaj se. Če si srečen, kako kača, zvijaj se. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, kako kača, zvijaj se. Če si srečen, zdaj ponovi vse odprej. No, gre, mama, niža, pa je, pridi. Tri majhne žavice na kamnu so sedile, z muhami se basale in dobro se imile. Eno vodo je skočila in si krake namočila, dvi majhni žavici sta rekli ti, ti, ti. Na kamnu sta sedeli, z muhami se basali in dobro se imeli. Neča, obleči obročeka, kako oblečeš obročeka? Ena majhna žabica je rekla ti, ti, ti. Ena majhna žabica na kamnu je sedela, z muhami se basala in dobro se imela. Pa v vodo je skočila in si krake namočila, nobena majhna žabica ni rekla ti, ti, ti. Luna, pridi se. Pomagaj mu, Ema, pomagaj mu.
Yeah.